Rimcu pa slaba podaja gostujočega vezista. Preksavec ni bil v kazenskem prostoru, ni bilo dvignjene zastavice stranskega sodnika. Preksavec je na tako. Podal je žogo v noge Preksavcu. Lepa globinska podaja, tekel je tam Galčede. Ferčec in Rogina. Rogina gleda tam na levo stran. Teče tam Muranek, ob njem je bil Cesar, ki je padel. Ja, kot kaže, so začutili, da je tukaj na desni strani nekaj več nesigurnosti. Pred vrati Zavrča. Žoga potreh proti Kloveljniku, lepo je prepustil. Tam je bil sicer tudi Jan Ferk, ki je prišel do strela, stresla pa se. Mogoče s tekmo glih ne najbolj, smo zadovoljni s tremi točkami. Pričakovali smo težko tekmo. Za nas je to bila zelo pomembna tekma, saj če ne bi odnesli treh bik, bi se nam lahko spodnji del lestvice priključil, tako da ta zmaga nam res veliko pomeni. Spet ste ohranili čisto mrežo, po nekaj časa je obramba vaš glavni adut? Pa ja, lahko bi tako rekli, ampak mislim, da je celotna ekipa pomembna, da mora celotna ekipa delati obrambo, tako da pol lahko pride obrambna linija do izraza, če celotna ekipa se vredo odreže. Je nekdaj brcal v Dravogradu, dobra podaja zdaj proti Predikaki in rezultat je v 21. minuti 1:0 za goste. Lepa, bliskovita akcija Zavrča. Na koncu pa je bil številko 7 Gregor Predikaka tisti, ki je matiral Jošta Kadiša. Ja še kako. Dobro bi prišel nogometašem Zavrča drugi gol, da nekoliko bolj mirno plujejo v tem zadnjem delu tekme in priložnost. Zato so jim zdaj kar sami ponudili nogometaši Dravograda velikanska napaka v zadnji vrsti domačih in do svojega drugega gola je v 66. minuti tekme prišel Rok Predikaka. Velika neumnost v domačem taboru.